Hit Radio Centar. Top Sheet Novice. Dobar dan, s vami sam profesionalni ignorant Valentinovega. Moški so se cedili kot masten burek. Vrača se najbolj znan cegu. Barcelona obvlada poker. Preživeli smo mednarodni dan sladkorne in patetike Valentinovo. Dan, ko se nekateri moški tako zelo raznežijo, da svoji dragi celo dovolijo izbrati, katero tekmo Lige prvakov bosta gledala. Med epidemijo pametnih telefonov butastih uporabnikov se vrača legendarni telefon Nokia 3310. Slovenska policija že obljublja, da bodo vsakemu policistu kupili vsaj 20 Nokia 3310. Uporabili jih bodo lahko namesto odsluženih neprebojnih jopičev. V Parizu, prestolnici mode, šansona in petek pariške, se je zgodil mali nogometni čudež. Paris Saint-Germain je v Ligi prvakov premagal Barcelono s kar 4-0. Kljub temu pa sta si ekipi za nastop zaslužili skoraj identično oceno. Paris Saint-Germain je dobil oceno odlično, Barcelona pa je dobila 4. Hit Radio Center, Top Sheet Novice. Ura je točno. Minuto več kot pred eno minuto.